व्यक्ति सोचनी है, ये तो व्यक्ति सोचनी है, और व्यक्ति सोचनी वो nosečnost, ne, dan na polovici ali pa še dan več ali manj. Potem ostalo je pa vse na tebi, že itak je tudi v nosečnosti na tebi, potem pa je tista bistvena, najbolj osnovna ljubezen, kot je rečemo, ki otroka vzgoji. Brez te ljubezni ni otrokove možgane se ne razvijajo. In imamo danes ogromno nekih teorij, kako se lahko ljudje kar odločijo, kaj bi bili in ne bi bili. Vsak, ki je karkoli danes kakšno znanost študiral, tako resno povedal, da je že v placenti, so drugačni hormoni takrat razvijali, ko se rojeval otrok fantek, ali takrat so bili vodeči. In da smo potem v starejši dobi, so ženske veliko bolj nagnjene k depresiji, moški pa veliko bolj agresiji, da imamo moški veliko več težav z odnosi in veliko več težav imateli z nami, ne? Ker mi pa nismo tako globoko odnosnost na bitje in da vi vse stvari rešujete v pogovorih, mi pa kar sami, da hiberniraš in da nekaj časa ni in potem prideš ven in da rečeš, kaj pa bi bilo lahko še problem, saj sem bolje razmišljal o sebi. Se počutim mirnega. Ženske imate veliko več demence v starostni dobi, zanimivo, veliko več demence imajo ženske kot moški. Imamo veliko več skizofrenije. Mi se veliko več ukvarjamo s pijačo in ostalimi drogami, čeprav je zelo v porastu danes tudi ženski alkoholizem, ampak včasih smo bili 1:10, ne smo 1:5, ne. Na 5 moških, 1 ženska. Torej smo ti v globini zelo različni in drugačni. In govori, da smo se zdaj podobni, je nevarno, da smo si enaki, je postalo že nevarno. Tako vam to pripovedujem zaradi tega, ker sočno predavanje naj bi šlo v smer, da so konflikti in po domače spori, ki se razrešijo vedno izjemno, izjemno pomembno, dejavnost, ki je vsak zakon ureja in vsaka družina ureja. Če vsi imamo isto mnenje v vsaki stvari, potem vemo, da tam ni nobenega napredka. Če se kreše naše mnenje, potem to pomeni, da smo zdravi, da smo učili, da smo inteligentni, da smo čustveno globoki, da želimo stvari urediti, jih spremeniti, naredi drugače. In je zato vsak konflikt znanjive, vsak zakonski konflikt je izjemno pomembno znanjiva, da se bo nekaj spremenilo. To pa ljudje, ki so seveda sposobni s kakšnim konfliktom živeti 20, 30, 40, 50 let, ne da bi karkoli razrešili. In to je neverjetno mučenje, pa kakšne ljudje to odmore. In to še včasih kakšne ljudi, ki reče, da oni živijo s kakšnimi zauzubitimi stenami, že ten dan ne bi to mogli. Oni živijo to 20-30 let, ni problema. Brez gotovosti, brez osnovne predvidljivosti, kaj bo jutri, kako se bo obnašal, kdo bo prišel domov, ga ne bo, kdaj pride, kako pride. To lahko neki starši še živijo tam v mladostnem otroku, neki je tam sebi nepredvidljiv, pa majhnem otroku ni problema. Problem pa nastane, to se s tem človekom vezan, da se od njega odvisi. In ne veš, kje je, in se on gre svoje svobodne in vam pripoveduje, da ga ne bo stvari kontrolirali, takrat pa se stvari zaplete. Pa bomo skušali malo o tem, si kaj reči, ne. Vi lahko sprašujete že v mes, če želite, ne, sploh pa je na koncu, potem pa je determinirano nekaj časa tudi za vas. Kupite to knjigo prvih 1000 dni za vaše vnuke, ne. Oni imajo zdaj te otroke. Če bomo videli, kako tistih prvih 1000 dni je res izjemno pomembno, pa se bomo na to malo vračali nocoj. Da ne bomo samo
Taki zanimivi stvari pripovedovali, ko si pomogili, mogoče vam če kakšna pravljica, da to je povedne, da tako zimski čas, če pa malo mraza, tam bo džungle, ne pa Japanca, to je kakšnem ognišču, da bi pa si kaj pripovedovali, kakšne pravljice. Se gremo ogromno, ne. Pa nas smo bili tudi pravljičari, naša mama je vjeraj. Mrazo ogromno knjig je nas večer pripovedovala pravljice, kakšnih takih, ki se je zelo spomnili, strane rane novosti, na takih, ki se je verjetno že slišali. Od dveh ljudih, ki so skupaj bila v bolnici. In tam je bil pri okno, in je bil pa pri steni čisto popolnoma na sprotni strani te bolniške sobe. In on pri oknu je njemu skozi pripovedoval, ker on drugi je bil negibel, ker je bil bile res obalce, ker je hrtel. Nisem bil zmogljen, resi, da so včasih dali te ljudi kompletno v obalce, so potem tam gips po domače, ne, so tam držali negibnice, niso smeli gibne. Več mesto včasih, celo leta, ne, da se je vse skupaj zarastlo, ne, in da še bolj potvegali, ker niso vedeli, kako se boje, kako zarastlo, kako ne bo zarastlo. V glavnem, ta človek pri okne njemu pripovedoval, ne. Pa je tačno, da. Zima je se zima prevesla v pomlad in je pripovedoval, kaj je zunaj, kako vidijo vse te zimske pravljice, kako sneg pada, kako ljudje tečejo v krog, kako je se mrzlo, kako se otroci sankajo, kako starejši ljudje težavo hodijo v krog s partem in se bojijo, da bodo padli, kako mlade ljudje, ki se prebuja ta zimska bolezen, nekaj objema je tam in želijo čim prej priti domov, ne, in kako ljudje se teče iz služb in koliko je tam nemira in groze in ljubezni in veselje in sreča in kako ti ljudje vidiš jih že po korakih, ki so nemirni, je v njihovem življenju polno negotovosti, skrbi, ali so srečni, so zadovoljni, veseli, vstajajo domov. To je prišla pomlad in je tam pripovedoval, kaj je bilo na tistih klopcah, ki so bile tam zunaj, ki so zbirali mlade ljudje, ki so se izkazovali ljubezen, niso mogli nehati, se objemati, poljubljati. Starejši ljudje, ki so tam posedali, ljudje, ki so bili sami, osamljeni, niso vedeli koga bi poklicali, so tam preganjali dolgčas. To ljudje, ki so psički prihajali, pa jih tolažili tam, pa so bili psički. In te domače živalice, edina tolažba, ki so oni imeli, so to objemali in božali, pa je prišlo poletje, ne, ko so ljudje bili na dopustih in domokine dvorane so delovane in so bruhale, vse mogoče gledalce na večernih urah vrni šli svoj globokih žrel, ne, ko se reče, kino dvoran. In se je prevetlo jesen in on to pripoveduje, en dan je utihno. In pride se ga odpeljali, ker je imel neke komplikacije s srcem in je umrl. In ta človek je bil tam pri zidu, seveda je to njega strahovito prizadelo, ker on bo je ne samo krajšal dneve, ampak mu je ustvaril dneve čisto popolnoma drugačno, ustvaril mu novo vzdušje. Bil je človek, ki je znal pripovedovati. To ljudje, ki znajo pripovedovati stvari, ljudje, ki znajo lice pripovedovati neverjetno, kakšni drugi se jih niti ne zapomnijo, pa se niti ne smeješ, ko oni pripovedujejo kakšne stvari. Ne. Ta pa je znal. Popisati vzdušje, občutje, tako da je oni zadaj ob steni dobesedno doživlja vse tisto, kar se je dogajalo. No in potem, seveda je hotel on na vsak način, ko so njega odpeljali, da bi tudi on videl skozi okno, kaj je tam na oni strani. In je prosil, da njega nese tja pokno. In oni so se pri njemu čudili, zakaj bi on hotel biti tja pokno. Pravi, ja, pa bi rad videl, kaj sem jaz vse slišal in kaj je o meni opisoval in kaj je bilo vse tam zunaj, kako se je spreminjala narava ljudje, kaj so vse doživljali, kako so se njihove zgodbe pletle in kako so razreševali življenje, kako so se ljubili, skrbeli, blizci. V polnosti včasih preplavljeni in posrkali v svoje vlastne skrbi in težkih agonij vsega tega. Ne? No in končno, ker on ni predmenil nekaj strajo, so ga rejo nešli tja tiste mokve, no ne pomelo ven in je videl tam več drugega koga steno sotelnega bloka, betonsko steno. Rekel pa, kaj pa je on potem videl? Pravi, videl se, on je bil slep. Pa človek ni videl. Ampak je pa znal pričarati,
nekaj neverjetnega v življenje tega. To trpina svobode. A nismo mi tudi ustvarjalci svojih vlastnih življenj in življenj drugega? Kaj lahko mi vse prinesemo? Kakšno luč lahko mi vnesemo v življenje družine? Se oče odloči, da bo on drugačen človek, to je tisto najbolj osnovno, kar lahko sploh kdaj naredimo v življenju. Jaz vam ne mislim primer, ker zato morate k Frančiškanom hoditi, ne? Ampak kaj oče lahko naredi, to v tej knjigi vaše bo pisalo. Ne? Tam pri dveh letih in pol otrok bomo še prišli k vami. Pokliče očeta, ko se vrže ob tla in reče, ne morem več, ne bom ločen, ne boš mi ti, nikoli mi ne boš ukazval. To gre kar dolgo v življenju, ne? Da se opira svojem lastnem očetu, ker se se opira do konca. Kaj hočemo mi od očeta? Kaj hočemo mi od očeta? Da nas umiri. To ne pomeni, da se mi strinjamo, kaj oče dela, da se niti podrazno ne pomeni, da moramo mi vse tisto prikimati, kar oče želi in hoče in dejansko uresničevati vse njegove želje in potrebe, ker to ni oče. Oče človek in čuti otrok. To ni žena, to ni mož, ampak do otroka si samo oče. Kaj to pomeni? Ja, ali ga čutiš ali pa ne. Mi imamo danes polno teh vseh mogočih ločitev, ne, in vemo, da je tam pri ločevanju vedno najbolj pomembno stvari, stvar ugotoviti, ali je ta človek, ki se ločuje, ali je oče, ali je samo moški, ki je odšel. Če moški, ki je odšel, razumemo, ne, to pač ljudje danes po pogodbi skupaj nekaj časa gre, potem ne gre več, ker še ljudje reče, da ne znajo potrpeti, drugi reče, da itak ni bilo nobene možnosti, pa to so druge stvari. Oče pa ostaneš in otrok te vedno išče. In otrok bo šel s tem očetom na Karibe, kadarkoli, pa je star 5 let in se bo tam tako lepo obnašal. Vse 10 dni bo, kot da ga ni, gre z mamo gorje. Ker se tako grozovito bojimo zgubiti očeta. Če se vam otrok upira, pomeni, da je to največji dar. Če otrok vam dela, ne vem kakšne, že preglavice, pomeni, da je res vaš. Ta bo iz vas izbavo najlepše in najboljše in najbolj plemenito in najbolj ljubeče in najbolj globoko mislilo, da beden drug ne more izvaditi iz vas tako globokih očetovskih čuten, pa tudi moških, kakor otrok, ki se upira. Torej je vaš dar. Ljudje mi rekli, hvala za ta dar, če vidi, da nisi poročen in ne veš, kako naši bajci. Ampak smo vsi mi bili otroci in vemo, da smo mi tudi našim staršem delali vse mogoče stvari, ne? In želeli, da nas umirijo in pomagajo pri posvetim doma. Kakšni tega niso zmogli nikoli narediti. To osnova vsega miru. Oče. No, vsega, kar se dogaja, se bo prišli nave, malo, ne? Pa vi imate itak vedno prednost, ne? Te vidite, da imate že prirojevanje, imate prinosečnosti, prednosti, vse tako bomo hvala hodili, drage mame, se nikoli vas ne bomo pustili. Ampak oče vas zdaj danes v današnji dobi nekaj tako instrumentalnega. Otrokovi možgani se ne razvijajo, če ni moške figure. Ne bom rekel, da če ni očeta, da je potem pa otrok zgubljen. Nima pa samo zavesti, nima ponosa in je zelo, zelo težko. In glavni nima spoštovanja. Če imate vi kakšne posvojene otroke, te vidite, kako je težko te otroke naučiti spoštovanja. To je nekaj, kar njim absolutno manjka. Ti ljudje ne vejo, kako bi vas spoštovali, pa vi ste jih recimo malo dobili, ne, nam bo profesor kaj povedal, ne. Ampak te ljudi naučiti spoštovanja je težko, zakaj pa zaradi tega, ker oni so bili nespoštovani otrok, to ne v organskem svetu, ono to bi spomima na to, da nekdo ni njega sprejel za dost vreden in cenjen, da bi bil z njim. Enostavno čel. Spoštovanje. Ljudje se sramotijo po svetu, kolikor hočete, se imate vi ljudje, ki da nimajo občutka za sram. Oni se sramotijo vse posod, ne skrega, ki je če, na zakon se stanko, vse posod, zakon se skrega takar javno, a šepo naderajo, kar koli, brez poštovanja.
Pomeni tam njegov oče. Mi ne krivimo danes očeto in mato, da se razumemo. Ne? Ampak moraš pa zvedeti, če nimaš spoštovanja, da je to tvoj problem in ga lahko reši samo ti. Noben drug ga ne more. Jaz sem odgovoren za vse, kar sem. Samo za svoje lastne bolezni smo odgovorni, dragi ladies and gentlemen. A nismo, seveda smo. Ja, če imate diabetes, ne, potem se morate obnašati na način, kot ta sladkorna bolezen zahteva. Ti odgovoren za njo, nisi kriv, ti pa odgovoren. In da, če nimaš očeta, si odgovoren za vse tisto, kar ti oče ni dal, pa bi ti moral dati. Ponos, vero vase, spoštovanje, to je mož, kako to ljudje trpijo in gledajo skozi življenje. In se to ne začne tam pri letih 20, pa 25, pa 16, pa 13, pri letu 9, ker je to nekaj, kar otrok v organskem spominu ima in ne ve, da to ima. Prav bo rekel, jaz se ne morem si pomagati. Ne. Nekaj je v meni, ne, in kar norim. In zdaj, če še ovak mama reče, tudi jaz ti ne morem pomagati, ko ti noriš in še oče ti ne morem pomagati, potem smo v neki čudni situaciji. Ne. Nekdo mora si znati pomagati sebi, da bo lahko pomagal drugim. Ker smo vsi na nekem avionu, ne, in kad te maske pade, do kome najprej daš step ali otroka. Povedam se. Tako egoistično, ne? Če ne daš najprej sebi, sta oba zgubljena. Ja, ker ne moreš drugemu pomagati, bravo, gospod, ne, inteligenta, ne? Najprej sebi, kako da najprej sebi? Ja, če ti sebi najprej ne umiriš svoje notranjosti, ti ne moreš umirjati nikoga poli sebe. Ne moreš. In oče je zdaj tista instrumentalna, najmočnejša sila v otrokovem življenju, ki se mora umiriti. Dragi očete, če imate vi težave z otroci, ti vaši otroci, to vaš največji dar, ki je ni bil dan, tudi vaše posestvo, so ljudje, ki bodo počli od vas. Če jih ne spustite, potem veste, da je tam očetovstvo zelo vprašljivo, pa jaz pač nočem, da tle zatvajate, ampak če imate vi kakšnega očeta, ki ne pusti svojega prav, da bi odšli v kakšno družinsko podjetje, včasih res tako kruta, tako kritična, tako grozovita. Mi delamo tam na študentski dom, zdaj proti Mančeškani, nekaj pa ste imeli. Otroke je vse njih pripelte tja, ne bo pa in študentski dom, ne, če zbiramo ljudi. In vi res ne delate tam, nekaj so krasni. Oče, sin, kakšni se deluje, to je, ne more sploh verjeti, kakšni drugi, to je groza. Na delovnem mestu jih vidiš, kako je v stalnih sporih in na nenehnih konfliktih in tako globoko se zažre, to bo ljudje trpijo, prav telesno se zažrevate. Če oče, tam ni nekdo, ki bi te razumel, ki bi te pomagal, da se osamosvojiš in ti pusti, da se osamosvojiš in ti pomaga, da lahko greš naprej. To je ta oče, ki v bistvu ti dejansko pomaga do tega. In je tam pri letih 9 mora že nastopiti. Če rekli, kaj pa zelo starši neki nikoli niso te očetje se sploh pojavili, neki so bili tam kot moderni levi, neki so samo čakali, ne, da je še mati, da veste, da ne je vneš na delo, on niti ne lovi. Levin je najprej, ko lovi plen, moral nahraniti leva, potem še ne mladiče. Ne. In imate takih levov ob sebi, ne? In mu pravi, da je kralj živali, mislim, kako seksistično bi bilo rekli, ne? Počasno, ne? Najprej na kran njega, ne, da lahko naprej leži, ampak on je odgovoril za potomstvo, torej mora veliko premišljavati in živati, ne? Malo za šalo, malo za res, ne? Ta oče stopi tam pred 2 letih in pol, tam si ti. In se nauči, da bo mami vedno, kadar bo otrok zajokal, bo hotel njo. To se lahko naučiš, ja naučiš se tega. Ne? Da to ni zdaj diskreditacija očetovstva, ampak da otrok ve v možganjih, kdo to laži in kdo daje iniciativo. In to je osnova, da začnemo s tem našim predavanjem na tak zanimiv način. To je osnova vseh konfliktov. Danes se največ ljudi ločuje med letom 2 in 3 po poroki.
Ne, polako se to reši, posle že toliko navadi drug na druga reče, se nima smisla kaj će vas mi vas reše. Ja, da, zakaj pa zaradi staršovstva? Kako pa to zgleda? Ja, ker danes moški najbolji ljudje, ki smo od nas se zahteva ogromno, nikoli v zgodovini so moški, ki to zahteva. Nikoli. Naša mama je rekla, on je pač tak in morate potrpeti se, veste kakšen je in to je bilo to. Za starega očeta so itak govorili, da on je tak in zdaj kaj ćemo ne od njega odvisno potomstvo in moramo ščititi koleva, ne, in to je bilo to, ne. Danes reče, ti moraš priti vse posod, ne, ti moraš mene čuvati, braniti, kam bo šla roditi, ne, ja ne vem, Postojno, Ljubljani, mogoče Veselice, ja zdaj se že nekaj misli, kam bo šla. Ne, ti moraš biti tam in čakati ti to zadnjo minuto, kaj se bo ona odločila, ker je namreč ona nosteča, ne. Kaj mora zdaj model moški narediti? Da se poskrbeti. Kako to naredi za svoj lastni mir in da sliši njene želje in potrebe in njeno stiske in odpele, katero pol bolnica že hoče iti. Ja, potem onda rodi, pride domov in je, smo prišli k vam, drage dame, to je pošastno biti zaprta s svojim lastnim otrokom, vse skozi v svojem stanovanju, ne, se spomnite tega, ne, in mož gre v službo in pride domov in reče, kaj je te nužno z vas skozi doma. Upila bi ga, ne, pa ga ne smeš, ker je te rastro v tvojem življenju, ne. Ja, ona pričuti, da je služnja temu otroku. In tega ne smeš povedati, ker da nismo nekaj svetega, ne, da moš tega govoriti, ne. Pa ni enostavno. Koga imaš zdaj tam je totalen spor. In otroka ne more dati njemu, ker mu ne zaupa. Je vezano na njega, on pravi, pa dej otroka, mi pa kaj se sprostiti, ne moreš. Mami, ali greš ven? Ja, pa se on bo mogoče celo boljš poskrbil za otroka, kot ti, ali ti ne moreš iti ven. Koliko časa potrebuješ, da zaupaš temu človeku, ki je tvoj mož, da je tudi dobro oče. Ja, tle so spori neverjetni, imamo bogovo drugačne poglede, tiski misli, da so moški ženski glih, tle smo pa res po spolskih tleh. Pravi, da tisti, ki misli, da smo moški in ženski, ki jih ni imel nikoli otroka, no tako, to je res, ne? Da viš otroka, viš. Na panski delujemo popolnoma drugače kot deči, da ne bo nam profesor tako prav z ove knjige. Ja, dobro. Ne se začne osnovni konflikt. Kako ga rešiš? Ne, da sprejmeš sebe in da sebe urediš, da lahko sprejmeš drugega. To je jasna, glasna vstavka reševanja vseh mogočih in nemogočih konfliktov. Druge poti sploh nimamo. Veste vi to, ne? In tega na danes manjka. Ker tem mladim zakoncem, z temi otroci, ne, temi grozovitimi agonijami, samo orožje, če dajte pa je Ukrajina šle. Tam ni nič drugega, tam so se pač neki ljudje prevesli, ki skup spravili orožje, so dobili in dajte, kaj imamo, ne. Pošastno, to sovraštvo in jeza in bes in bljuvanje, ne. Dobro, tam je oče zdaj tisti, ki bo zvrda najprej zšeno in jo bo čutil, in jo bo slišal, in jo bo razumel in zvrda zdaj to je, da se on, če bi srat moški, ki je naučil ten svet, da je samo eno, to je njen problem, a se lahko samo tam ne rešuj ženskih problemov, ker jih ne moraš rešiti. Ne rešuj materinskih problemov. Ker mi radimo živčni in tečni in sitni vrde, ker nam to prizita, ne, če bo pa rešiti, ne. A se lahko ti umiriš, pa rečeš, draga hodotija. Ne, mi damo vse, a mi nehala, samo jamraš se, ti je nemogoče, kaj ti je pa težko, si se samo tle, si sam doma, se ti ni neč. Sam poslušaj, ne. Se to je njen problem, prav. Tudi otrokov problem je, če se na tla vrže. In se ne more sam dvigati. Oči, a bo šel ti enega dvignil, nesel sosedno sobo in umiril. Ne, ga polijemo smrtno vodo, ne, se mu podmrzu tužbo in nikoli več tega ne naredi pol, ne. Imamo metode, ne. Fantovski, nekaj zabavaj se naučiš tega, kaj vse počnejo ljudje, ne. S tem sarkazmom in cinizmom govorijo. Tam je osnovni konflikt raste iz tega. In ljudje, ki tukaj ne razrešijo, jaz razumem vse življenje,
Kaj si delal v bolnici, da sem prišel k vam, dame, kmalo, ne? Kaj si delal, tja si prišel, ne? Med rojevanjem si igral igrico, ki še itak ni prišlo do tega, da bi moral jaz, da ti pomaga dihati. Mislim, mi ti delal, pa si igrice igral, ne? Sem slišal po mene, ki pri vas tega ne delate, ne? Noro, ne? Skrb je padel, za njega so morali, a nekaj šjamljata, da bo jih dovolj pritiskala. Zdaj se začnejo te konflikti, tam to so stvari, ki jih ljudje ne pozabijo. Pomnijo jih. Kako težko je možno pozabiti. Odpustiti, da ga ni bilo tam, da je zamudil, da je to tam, ne vem, obnašal, kot da on rojeva. Oni ste vi tle, ne? Tam so osnovni konflikti začne. Se lahko to odpustiš, ja, lahko si samo, če tebe zase poskrbiš in rečeš, on je bil tle drugačen. Ni tu, da je opravičila, ampak meni ni treba s tem živeti. To je nekaj, kar mora on reči. Ker s tem se ljudje pogajajo, potem vse veš, kakšen si bil takrat. In znajo se te mimike naučijo in samo dvigne obrvi in ono žive, če je govori in on tudi, ne. Se ni treba, da si sploh še kaj povemo, ne. Že kar mimika obraza in kakšen gest, reče, se veš, ne. In, aha. Tela plejada tega, ne. Oči, tam ti prideš na vrsto, ko mami pride domov, prinese otroka in kako je težko nje dati otroka tebe v naročje, pa bi ti ga rada dala, pa ne ve, a boš ti znal ga držati, pa te vsega uči, ne, ali lahko razumem, da je to njeno, kar ti njena, najdragocenje še kar ima, da tebi v naročje, da sem s njim mož, ja, že, ampak, A je to posesivna mati? Ne, samo mama. Ti se mora zdaj naučiti otroka deliti še z nekom. In je v tem dan dojemlje in je vse dokomplicirano. Ti si tlevo, če so jasno, najbolj divni spori, ki jih ljudje si začnemo in če jih ne razrešimo, gredo skozi življenje. Pa so taki spori, ki si jih nihče niti ne govoril, njih ne, so samo tam. Vsak otrok je drugačen, vsak zahteva nekaj drugega. So pri oče, da so čist pridni, pri mami razgrajajo. Ja, kje pa bodo razgrajali, če ne, pri mami vse so vendar otroci in so živi in so zdravi in pri mami hodijo, da jih umiri mami matle v možganski strukturi neki mehanizem, ki se bo reče, po domače je tako strokovno parasimpatik, ne, pomeni, umirjaš otroke. Vedno greš k mami po tolažbo, a ne greš. Ko jokaš, ko ti je hodo, greš k mami. In če razmišljaš takrat, ko ti je hodo in rečeš v redu, komu jaz ne grem, ko mi je hodo, če je to na prvi vrsti tvoja mama, pomeni, da nimaš mame, a prav. Že slišali, kdaj to? Tja ne gre, ker ji nočem dodajati še skrbi. Tam greš, kot je hodno, greš k mam, kadarko. Dobro, ker potem, ker je starejša in ne razume več in je v drugem svetu normalno, da, ampak če zmeraj imaš tendenco, da je mama tista, ki te bo razumeti. Če tega nimaš, to je tako globok konflikt v nas in dajte, ladies and gentlemen, ne, gospodje in gospe, v poznejšem življenju se natančno to ponovi od naših vlastnih otrocih. To je naš DNK, v naš DNK gre. In bodo vaši otroci natančno to hodili od vas, kar mi niste dobili. To je rešitev problema. Drugega nima. Natančno to hoče. In vaša žena, ki je v takem očetu živi, da hoče od vas dobiti tisto, kar bi dobila v svojem očetu. In te rekli, pa je domov se zmeni svojim to starim. Ne, sem s tebe poročila, to vam tega ne znamo povedati, ne. Oči, kar on verjame v vas, tisto bomo mi delati. Kaj oče v vas verjame, to mi delam. Če oče v vas verjame, da z vas ne bo nikoli nič, da v vaš oče verjame, da ste bi malo čudna oseba, a veste, da letle dan sedite in pravite se res, ne. Kriv za to, za ono, za tretje, kaj vse je malo narobe. In to se začne tam pri letih dve. Se rekli, ja nam kakšne rešite, ja imamo k sreči mišljo nebeškega očeta. Včeraj je imel veruh tam na študenti, imamo tako sredo še veruh, oni imaš
manj na temo, tam je teme ven prinesli, ne, ko včeraj imeli temo, vse ne ljudje res verjame, jaz sem res čak, ki te da dva do naše študente po občudujemo njihove vere. So imeli temo, a res Bogu prepustiš vse. Res on ve najboljše, kaj je za te, res Božje volje tisto, kar ti hočeš. Jaz mislim, da vsak od nas, če je iskren stavl, da rekel, ja, neke stvari možda zaupam, ampak tole bi pa jaz rad odredil, da bi bilo po moje, ker bo Božje, ko če je zaupam temu nebeškemu očetu, da bi nikoli ne vem, kaj bom naredil. A res lahko zaupati svojemu lastnemu očetu, da bo naredil najboljši, no, tu se tam rekel, ja, lahko mu zaupati za nekaj, ker te on najbolj ljubi. Ja, dejansko res, najbolj te pozna in najbolj te ljubi. In mi to od vas, človeškega očeta, čakamo, pričakujemo, da nas ti ljubiš in da te najbolj veš, kaj so moje potrebe in želje. In kako ti jih dam, kako ti jih povem, nikoli otrok ne pride še govoriti, ne zna pa reči, oči, jaz se ne moram umiriti. On ljubi. Poglejte vi kakšnega majhnega otroka, 5 let, 7 let, ne ve, koliko je star na dvorišču, ki gre in brca vse okrog, buli jih in danes reče. Kaj ta otrok išče, da ga bo nekdo umiril? Vsaka prosjače, vsaka brca je prosil, da mi umiriti, ker jaz se ne moram. Ti roče to razume, pa je nebeški, to dobro kapira, ne? Pa še ti, pa konc. A smo mi še skrat čisto spijo, ne, in to, taka predavlja. Dobro, dajmo mi videti, kaj piše v šatistele knjige, delam reklamo za neko knjigo, pa nek tisoč dni, ne, to je dal tako v dekanu, ne, ker ono, je študijski človek, ne, malo te dražim, kaj ne. Boste kupili to knjigo enkrat, ne, svojim vnukom, ne, prosim? Da lahko krok se pogleda. To je tvoje. Lahko deliš, ne. Dobro, malo vas moram skecati, ne. Enkrat so imeli še kakšno pravljico vam povemo. Še kakšno pravljico vam povemo o teh očetih, ne. Ernest Hemingway, ne, to čak je prihjem okolj, pa poznate te stvari. Ernest Hemingway je bil en ameriški pisatelj, ne, ki je bil izjemno plodovit pisatelj, depresiven komoč, strahotno trpel te temine svoje in se ni mogel tega rešiti in hode po svetu, iskal zgodbe, iskal ljudi njihove povesti, da bi jih pisal, da je prišel v Madrid enkrat in je tam bil tako, tako gubno, moč teme dobil, da ga je prav strkalo ta depresija. Nastavno ni mogel reči. Potem hodil krok in iskal, kje bi našel kakšno zgodbo. In je naletel tam na neki časopis, kjer je pristalo, tako dobivate po hotelu Tivoli sredi Madrida, prosi, da prideš tja. On bil je to glas, kaj je to vse, ne. In vrej, iskal to zgodbo in je najdel, da je tam neki spor vlato med očetom in sinom tako divni, da so se ta dva človeka popolnoma razšla, sploh bi se reč vedela drug za drugega. In ta oče, ki je malo starejši, postal tam pri 50-ih, ne, je pa želel videti svojega sina. Kdo je ta človek, ki sta se ona dva skregala, razšla, očitno je malo se srečal, sam stavno je videl, da če sin odhaja v tebe, si ti edini, ki lahko vedno stopiš v sinovo življenje. Drug ne bo. Nima šanca. Ne bo. Če vaš oče ne more stopiti v vaše življenje, vi ga ste vedno pogrešali in potem otrok gre očeta iskati in ga čuva in varuje, da niste ikone in brez vas ne moramo in se veste, kako to gleda. Ne? Oče vedno lahko pride do svojega otroka, kadarkoli hoče. Ja, pa ne se on prej pride opravičiti, ne morete opravičiti. Otrok se lahko nauči opravičila, samo če ga ti tega naučiš, če se ti njemu ne prej opravičiš. Malo kruti smo, ne? Ampak to je vaše poslanstvo. To je jedro razreševanja vseh konfliktov. Dobro, ta dva sta se razšla in potem je ta oče, ki je tako strahovito pogrešil svojega sina, dobil neko idejo in je v ene tehle španskih tajnih dejansko dal oglas. Iščem te, pridi, potem ti voli tam sredi Madrida.
No, in potem je strepetal v nedeljo, zjutraj posel, ali desetih. In potem je strepetajočimi nogami šel, kolena se še bo šepila po tistih kratkih, in kratka je tam, če mu hor on najdu, ne, in pride valo, je bilo tam 80 ljudi, tisti mi je bilo ime tato, tisti mi kaže svojim očetom. E srk, ki gre po tebi. To ni. Take pravnice, ki si ljudje izmislijo, naredijo, ne, to drugačno življenje je tle tako umno zapleteno, se može brez ne. Iščeš ga od leta 2,5 naprej. Ja nikoli ne spustiš. To če odide, ga ne poznaš, ga iščeš. Ne veš, kdo je. Hočeš ga, ker oče nisi osnova reševanja vseh konfliktov tega sveta. Če tebe nimo, imamo vojno. Za drugo vojno, drugo svetovno, vsi dobro poznajo. Hitler, ki je začel to vojno in Mussolini, in tega ljudje, da so bili to ljudje brez očeta. Vse ljudje, ki so danes govorijo, ki so karkoli kdaj pisali proti Bogu, so bili brez očeta. Simo in Freud, ki je ogromno pisal o tem Bogu, ne, pet knjig je napisal proti Bogu. Zdaj, to je še načesa novega, kot je ta Open Ljudstvo, pa se tako včasih poslušali. To je on napisal. Se jo vprašaj, pa kaj pet knjig? On povrče, če ga ni, ne, ne pišeš pet knjig, ne. To je spisal, da je luna z marmelade in bi napisal pet knjig, da ni, ne. Rekli, je pa dobro, ali jedna knjiga dobro. In Freud je rekel, ne bo, ampak jaz ga nočem. Jaz nočem te milostljive božje narave, ki se sklanja k meni, jaz jo sovražim in preziram. Ker je preziral in sovražil svoj oče, kol mi ima. Ker je bankrotero, ker je zapustil in ker je on mora skrbeti za družino in še in še. Evo, in bo je Bog plačal to njegovo maščevalnost, to Boga, torej za svoj oče. Bog pa plača. Ateizem iz tega. Ti, ki so potem poznajo o tem govorili, so iz tega. Se gledajte, vi kakšne naše ljudi, ne. V sreči imamo tole cerko, da jih kritiziramo na mrtve, vse vredna te kritika, pa vsa ta pedofilija, ki je kriminalna, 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 pa mi ova edina institucija, ki to preganja, kot tako. A smeri najdemo, ti ljudje najdejo tega očeta. Upam, da se razumemo. Prav je, da ga. Prav je, da ga. Ok, oči. Skalite bom, kje pa je mama, ne, da ne bomo mi predolgi, da ne. Do danes ste pa je do desetih toliko hodili. Stoženka za pelo v desetih. Morda je tako, ko reče oni, ne, zdaj pa gremo mi spati, bo te bi lahko domov, ne. Da že gledaj to sliše, kaj pa še v bistvu, se nisem mogli praviti, ker je to ključno pa vrat, ne. Mami, poglej, ob spočetja dalje si ti tam. In vse, kar si ti gre v tega otroka, v njegov organski spomin, danes več, dalje bolj raziskujemo, kaj nosečnost prinaša. In vemo, da karakter otroka ni vsekan v stene, da se ne da nič spremeni. Tisti, ki ste kdaj koli po kakšni otroke posvojene, sprečevali, ali jih videli, ogromno se da spremeni, če tam malo, tudi oče se bada. Terapija, mi vemo, da moraš tam delati nič druga, kot je eno dobro očetovstvo in materinstvo, ker mi ne moramo pomagati nobenemu, če nimamo tam globokega sočutja in ljudi naučimo odgovornosti za njihovo stanje. To je vse, kar je moderna terapija. Delamo mami na vlogo, ali pa nisi nikoli terapija. Mami, tam je tvoje. In tvoja čela dosečna, vse se spomnite, kaj ste tam mi se dogaja. Vsi ti hormoni so te prepletali. In vas otrok, ki se rodi, ti mu daš tvoje ljubezni, ali tvoja ljubezen, draga mama, ne? Tvoja ljubezen, draga mama, je edina, kot očetova posneta, ampak je to te. Ti poganja razvoj možga. Drugega ni, ne? Če nima mame, če ni ljubezni, če ni tega pogleda. Dve ljubezni poznamo. Ena ljubezen je tiha ljubezen, pomeni dolaženje, sočutje, globoko zrenje v tega človeka in da ga umiriš, ko je hudo z njim. Tem, če otroka naučiš, kaj je mir. In druga je ta
Tiče na ljubezen, ne, kot pravijo, odbuješ se, usmejaš, ga uiščeš, ga božaš, ga tolamiš in dviguješ, vzrakim se in se igraš z njim. Ne, to ste dve ljubezni, ki so sveta, ničesar ne bo svetega na tem svetu kot mama, še kaj drugega ni. In mi danes vemo, da se možgani sploh ne razvijajo, če nimaš mame. Ni. In otroci, ki grejo posvojito, rabijo to še toliko več tega, ker oni imajo, pa že pridejo tja globoko ranjeni, ker se je nekaj presekalo v njihovem življenju. Ne pomeni, da se ne da ogromno urediti, ogromno, ta mami uredi, ta mami uredi. In ta mami, ki zdaj se zdaj tem otroku sklanja, v tem prebuja njegov možganski razvoj. Rekli, ja, pa kaj ti govoriš danes? Ja, dejansko se možgani ne razvije v mami. Ne razvije, zakrnijo. Sploh tam ni stvari. In imamo in danes kakšne ljudi, ki jim rečemo antisocialci. Veste, kako je antisocialni človek, ne? Vas pride pa vam ukrade denar, pa ga vi dobite pa reče, kradeš ti me prav, ne? Ne, sem pa čuo samo v tebi, če sem ti zaredil, če imam slugo, sem ti postal do tebe, ti bi mi gotovo dal denar. Kako pa veš, da bi ti, jaz si onda prijazen človek, jaz si onda moj prijatelj, boš mi ja dal, ne? Pa kradost ti ne, ne, sem samo vzdel, sem ti zaredil slugo, sem prejel zdel, prejel, da bi mi ti dal, sem ti v bistvu odkrašil to. Groza, kaj je tem ljudem, kaj s temi ljudmi? Njegov možgani se nikoli niso razvili do sočutnja. Nikoli razvili do sočutnja. In zdaj smo panski stokrat bolj zahtevni kot so punčki. Punčke pred dveh leti so že zelo drugačne, se že zelo igrajo, zelo vidimo, da ljudje ga še dva panski, tri leta, štiri smo čmeravi, namorno, nočmo, pišemo kline. Ne vemo, zakaj je tako, ampak narava nas je drugače obdarila. Vas dame, ker ste mama, mame in nas moški, ker smo panci, ker smo drugačni. Bolj tam pa je pod 25-27 to zglihane. Poročite mi pod 25-18-letnika, imate pa in sina, ne? Ja, koliko znese pa je malo že uredi, ne? Dobro, mami, tam si ti tista najbolj instrumentalna, da urediš tega otroka, da razvije v sebi ta občutek za to človeka. In to je izključno samo tvojim zrenjem, tvojim pogovorom, tvojim glasu, tvojim pristopom, prihodom, odhodom. In kar je najbolj pomembno, kar se danes ne znači, da se ugotavljajo, ni zdaj perfektna mama, ne, ki je zmeraj tam. Ne, če ta mama zmeraj tam in te zavijo malo v vato, to v bistvu otrokov ne pomaga. Otroka to rabi, ki ne bo nikoli pripravljen na kaj? Na življenje, na stresno situacijo. Mama, ki pride še v šole, rečeš, ne mami, kaj sem jaz danes naredil v šole, mama ima neko drugo delo, reče, oprosim, da imate druge stvari, da vidiš, da kuham, ne? Pa jaz bi ti rad tole pokazala, prosim, greš v sobo, tam ne imaš svojih. Prodri v sobo, čovje, možganska energija se zniža, umre. In mami bom pride nazaj in reče, no, da mi pokaži tisto igro, ki si prej popsti živ. Ne, ne bom. Evo, to je osnova, da mama spet prevedi tega otroka, da bo to pokazal. In pozneje, on tak je prav deset spodobedujem, v življenju bo ta spod se poročil in ko bo ona nekaj naredila, bo zamiril in bo teden tih, ki se je naučil do letih dve in še zvere dela isto. A ni to. In zdaj želja zahteva, da ona tole odveri. Mama, mislim sveta. To rodiš, to rodiš, da si rodila največjega otroka, angelčka, je tvoje, da zaljubiš od njega, če se ne zaljubiš ni od njega, pa zdaj ta otroka absolutno nima občutka, da je ljubljen življenje po tebi. In se mora roditi kot fante. A veste, kaj v tem treba otroci pol dela, je mora se roditi kot fante. Prilagaje se na mrtve, poroči starejšega moškega in skrbi za njega. Ja, to žrtva bo stalo vse, to je čist nezavedni spomin, ki ga mi nosimo s teboj in ne veš, da to se nosi s teboj. In tega ne veš in ne razumeš.
И ми се участи спрашвам, закай мене точно людей не мара. Другите не мара, закай се запретам видно в еме и исте ствари. И всяка терапия, всяко старшество е да те научимо, кай ти людей почнеш да им омогочиш то да те не мара, забранче, запуше, като цай, как почнеш ти? Могоче да не скърбиш, може да не чисто не захтиваш от ти. Мода се чисто носталма, като там разполага стал. Как почнемо ми да се нам бъдя? Нич криви, само там смо. Ми познамо неко войно там не ме нагрижи, от чоже, ще помните ми ти? Помните, не? Ама в изгодовине се спомнимо неке войне, неки са имели Англижи и за Англиженци, да, кай се им рече, Французи 100 лет не ще де там нека мера. Обстоя на дни. То лето се топлиме. Не вери, тук може малко забили, не, но тих войн смо дмире мили превеч. Не? И там познамо неко место, где са, мислим да са французи, англижа, тако телеш притиснили об стену, да са близко обколили место и са рекли и бомо излакали. Секали са все жиле, все доходе, все рове, все са озминирали некако ли са живели там и са убийствали и пустили там, не умрели там. Те вършали божични вечер, па са тиле Англижи, колко са били крути, рекли па, оцирано Французи, колко са били че крути, за них са рекли, па добро, па даймо им могоче едно можност. Вот се забежите бело заставане, са рекли, драга женски, но това се бива погрешта вън из места, мошки бъде встане, но са търма стане се бори за пълно заради така. Писане за пропато си, не, стоене на смърт. И са бъде чакали, какво го за дете женски, шле вън и далатно лече, само как хоби жилим, не, то ми проки и так, не. То златнино, умаре, какво ли же морим, зморим, мости, двън и стичте пари, стичте га вечно. И бъдем рез, че неке часа гледали ти вояки, кай са ти женско влекте вън из места. А вече кай са нехте, така своега мужа. Да, към свой, нисо влекли златнине, умаре, крединци. Мужа ли одеклава. Мама, то си ти, не? То си ти. Ти змореш, то нареди. Трот, мама, то ви, мама, то ви, мама е измере тиста, ки решува. Че е мама, не? Че здай в ней то материнство замре, че само ще тази кръвна беседа речемо подивляна соседа, не? Потем на Деянско, без море, приде до дом. In otrok nikoli ne zmore reševati sporo in ne pozna harmonije, ne ve, kaj je mir in harmonija, ampak nenekno dela kaos okrog sebe, nenekno rovari in mori okrog sebe in dela vse mogoče neumnosti samo zato, da bo prišla neka mama, ki bo razumela objevnega potoživa. In imamo teh ljudi v odrasli dobi malo preveč, zato imamo vse te divje vojne. Jaz nočem zdaj vam, da svoj tle puščat vam zelo tako grdo mislijo, da je nemogoče vse lahko spremeniš, kot se zaveš. Trpljenje je izbira, vredo? Da trpiš, to je izbira. 20 let norim, ne? Ja, prav. Ti si izbral, da boš 20 let garal na nekem nevečem, ker lahko spremeniš. Je pa nujno, da je nek odnos, ne nekoga, s katerim ti začneš nekaj početi. Za vsak zakon, za vsako prijateljstvo, vedno je tam prvo vprašanje, ali je vajen odnos dovolj močan, da bo se lahko šla tudi skozi to, ali ni. Ali je vajen prijateljstvo dosti močno, da tudi, ko se karkoli že vama dogaja, da lahko gre sta vidba naprej, da lahko se srečata s prijateljim situacijem, da je to ne razhodi. Ali sta vidimo oče in mama zanos močne, da nobena tašča, ki pride v vajen svet, ne mora razsluti vajenega zakonu. Tašče pa je imajo glasno močne, popolno ne. Jih pa zaposlimo, ja? Da igrajo našo igro. In
te tașe sunt zelo, zelo operat în material, am povărit. Zelo operat de sunt, pasnache sunt zelo operat. Чисти ти. Јас вас веројатно со само едно мислење, мами ки не потоважи ти објаме ки те погледа во очи, ки ти да таа внутрени мир ки е нека највеќега, не. Јас сум вчера тие студенти спрашувал таму како па ви веќе да требате нека кари е Божја воља. Сега сте ми говорили кога сте внутрени умириш, па тоа се тие стари 25 години. Ова. Се умириш, ти умириш, тоа Божја воља. Неке делаш, ја се видам да можем кашне службе ходи за тоа да служимо денар, да преживимо, то е нормално да го се видам. Ама се тоа отре не умириш, тоа ти да мама. Преко дојање, преко вичане, преко любезни, преко почутја. Преш до мода, да те разуме, да те спрема, да те не критизира. Кога имамо сливо наших органи, да танчно, у се улица на како решуваме проблеми. Tudi najboljše konflikte znamo rešiti. Pa vse znamo to rešiti. Na tam si veš, kaj možno reči, če imate vi slučajno vse kakšen problem, da svoj čas vas vprašajte, veš, kako ga rešiti. Ja vem, tam nimam pogovora.